Sofija in danes bom zaigrala prvo koncert za flavto Andreja Joliveja. Andrej Jolivet je bil francoski skladatelj in dirigent 20. stoletja. Njegov glasbeni slog je znan po tem, da združuje moderne tehnike z globokimi duhovnimi temami. Ima zelo obsežen opus, od simfoničnih do komornih, pa tudi dela za solo instrumente. In njegov opus je pomembno prispeval k francoski glasbeni kulturi 20. stoletja. Koncert za flavto je napisal leta 1949 za flavtista Jean-Pierre Rampala. Po koncertu bom zaigrala Debla Cristobala Halfterja. Cristobal Halfter je bil ugleden španski skladatelj 20. stoletja in skladatelj sodobne glasbe, ki je svojo kariero posvetil razvoju inovativnih glasbenih tehnik. Predvsem je uporabljal serializem in elektronske elemente. Skladbo Debla je napisal za svojo hčerko Marijo Halfter, ki jo je tudi premierno izvajala leta 1980. Uživajte.
češkega skladatelja iz judovske družine. Bil je zgodnji talent za glasbo in ga je odkrio skladatelj Dvoržak. Ko je bil 16 leta star, je imel svojo prvo turnejo. 3 leta kasneje je končal svoje študije na konzervatoriju in je prijel prestižno nagrado Felix Mendelssohn v Berlinu. Zdelo se, da ga čaka zelo uspešna kariera, ampak je v 30 letih imel velike težave zaradi judovskega porekla in podpore komunističnom idealu. Poskušal je emigrirati na Zahod, potem v Sovjetski zvez, ampak so ga nacisti deportirali v koncentracijsko taborišče, kjer se je zbolel in umrl leta 1942. Bil je eden izmed prve generacije klasičnih skladatelja, ki so navdih našli v jazz glasbi. Sonata za flavto ima 4 stavka in vsaki stavek prenaša edinstveno kombinacijo jazz motiva in klasike, kar je bilo pomembno za Šuhofov slog. Potem vam bom zaigrala divertimento od francoskega skladatelja Raymonda Galoa-Montbruna, ki je bil dekan Pariškega konzervatorija 21 let. To skladbo
je napisal za tekmovanje na konzervatoriju in ga je posvetil profesorju Gastonu Krunelu. Delo zveni malo romantično in vključuje blago kromatiko in pogosto spremembo takta. To je to, pa vam bo všeč.
simfonično kancono od Sigrida Kerkeleta, ki je bil eden redkih skladateljev zgodnjega 20. stoletja, katerega slog se tekoče giblje med tonalnostjo in atonalnostjo. Je pa v bistvu najbolj znan po njegovem opusu za harmonij in orgle. Simfonično kancono je napisal leta 1917 za svojega zelo dobrega prijatelja, doktorja Josefa Weber-Kassla. V bistvu je njegovo najzgodnejše delo za flavto in klavir in je zelo konzervativno, vsebuje pa zelo močan romantičen slog. Njegov oseben slog pa se pokaže v kromatični obdelavi melodij in harmonij. Nato pa bom zaigrala še dvostavčni koncert Carla Nielsena, ki pa je bil danski skladatelj, dirigent in violinist, zelo priznan v svoji državi. Ta koncert je napisal v bistvu po tem, ko je nekoč slišal Kopenhagenski pihalni kvintet igrati Mozartovo glasbo, in ker so mu bili tako všeč, tako muzikalni in zvokovno so mu bili zelo všeč, je obljubil, da bo vsakemu napisal koncert. In tako je začel s flavtistom Holgerjem Wilbert Jespersonom, potem pa je začel veliko bolehati in je žal do smrti uspel napisati le še koncert za klarinet.
skladba je posvečena čudovitnemu flautistu in prijatelju Robertu Aitkinu. Naslov je dobil po pesmi Petrarke, ki živi v Avignonu in njegovi okolici od leta 1326 do leta 1353. On uporablja flavto za predstavitev kontrastnih glasbenih idej in registrov. Robert jo je prvič izvedel 20. junija leta 1991 po naključju na Petrarkov 78. rojstni dan. Skladatelj je rojen decembra leta 1908, umr pa je leta 2012. On je bil ameriški modernistični skladatelj, eden najbolj cenjenih skladateljev druge polovice 20. stoletja. Potem bom zaigrala Črni kos francoskega skladatelja Olivia Messiaena. Napisano je in prvič izvedeno leta 1952. To je eno od najkrajših skladateljevih neodvisno izdanih del, nima takta. Skladatelj je rojen leta 1908, umr pa je leta 1992 in on je tudi bil eden od najpomembnejših skladateljev 20. stoletja. Lepo poslušanje želim.